Jaz bom predstavil potencijal učinkovite rabe energije na primeru zunanje razsvetljave. Prihajam iz društva Temno nebo Slovenije in seveda se ve, o čem bomo govorili. Zelo cenim gospoda direktorja Rotnika, namreč on poskuša iz 33% učinkovitosti spraviti blok 6 na nekih 46%, če se ne motim, se pravi pomembni odstotki. Ampak mi pa imamo v zunanji razsvetljavi kot porabniki dvakrat, trikrat, štirikrat, petkrat, šestkrat višjo porabo energije, kot bi bilo to potrebno. In le primer recimo take rabe energije je paličaste svetilke, ki svetijo 50% v nebo. Pred nekaj meseci so zadnje postavili v Ljubljani. Se pravi, popolna neumnost je se blazno prizadevati za to, da za 1, 2 ali 3 ali pa tudi 30% povečamo učinkovitost pri proizvodnji energije, če pa potem kot končni porabniki to besedno razmetavamo. Poglejte, ta posnetek je pred nekaj dnevi nastal na meji med Avstrijo in Slovenijo. In jasno kaže, tukaj je, na Jezerskem je bilo to posneto, to je sever, to je jug, in lahko hitro na posnetku vidite, kje je Slovenija. Se pravi, onesnaženje iz Slovenije prihaja tukaj iz spodnega dela, Ljubljana, Kranj in tako naprej. Avstrija je temna. Mislim, da še zadnji v Mljuci jih tale posnetek prepriča. To je težava, ki jo imamo, je za 8% na leto se je v zadnjih 15 letih povečevalo svetlobno onesnaženje v Sloveniji. In če bo tako se nadaljevalo, nas leta 2050, ko naj bi zaprli blok 6, čakamo na 2500% povečanje svetlobnega onesnaženja. Seveda, česa takega si ne moremo dovoljiti. Torej, Slovenija ima enega od redkih uspehov na področju zmanjševanja porabe in pa tudi učinkovitosti, to je uredba o mejnih vrednostih svetlobnega onesnaževanja okolja. Sedaj so dovoljene samo takšne svetilke, ta svetila so seveda prepovedane, recimo največji nonsens so na stotine svetilk, ki jih je župan Popovič v Kopru montiral v zadnjih letih pod palmami, izkoristek take svetilke nič odstotkov, ker 100% sveti v nebo. Potem poraba energije za javno razsvetljavo. Mi smo strašni potrošneži. Gledajte, na Dunaju porabijo 34 kilovatnih ur na prebivalca za javno razsvetljavo. V Mariboru 120 kilovatnih ur. In tole so svetilke recimo take zelo tipične v Mariboru. Mislim, da ni komentar potreben, tukaj gre 60% energije v nebo, da o svetlavnem onesnaženju ne govorimo. Uredba zahteva največ 50 kilovatnih ur na prebivalca. Potem imamo pa problem, ker sedaj industrija poskuša ponujati neke kvazi učinkovite vire, kot so LED svetilke, ki še niso dodelane. Svetijo preveč modro in če imaš pred spalnico, je to grozljivka. Prvič je blazno moteče, druga stvar pa LED svetilke 4000 kelvini, ker take so zdaj najbolj tople, za ene trikrat povečajo verjetnost za rakava obolenja, če imaš pred spalnico. In zato prosimo, ne nameščati LED svetil in ne brati časopisov, kot so Finance in Delo, ker objavljajo članke, ki so dobesedno plačani, mi pa kot naravovarstveniki nimamo pravice do odgovora. Takšna je trenutno situacija. Imate vsaj 50 podjetij, ki ponujajo LED svetilke in večina od teh oziroma kar vse so neprimerne. LED pa verjetno bo tehnologija v bodoče, ampak počakati treba še 2 ali 3 leta. Ta hip so pa LED svetilke, tale modra črta, je v bistvu spektr, ki ga da LED svetilka in sopada z rdečo črto, ki je občutljivost, v bistvu krivulja občutljivosti človeškega organizma na prekinitev tvorbe melatonina. Pomankanje melatonina pomeni pa več rakastih obolenj. Tako da ta hip LED svetilke ne hvala. Ne, to so v redu svetilke, ampak govorim o svetlobi med spanjem ali pa 1 uro pred spanjem, ko se organizem pripravlja na počitek. Torej, komu svetimo? Nove ceste osvetljujemo kar tako za šalo, ni pločnika, ni kolesarskih stez. Potem svetimo, recimo primerjava, delež križišč v Avstriji, Nemčiji in v Sloveniji izven naselji. V naseljih je vse svetlo, to je jasno, in nišče nima nič proti. Ampak v Avstriji, pogledajte, delež osvetljenih križišč v naselji samo 20%, v Nemčiji 15%, v Sloveniji
nad 50%. In ta delež se še povečuje. S tem, da je naša prometna varnost bistveno slabša kot v Avstriji in v Nemčiji. Ne ugašamo razsvetljave oziroma elektrika je približno 3-krat ali pa 4-krat preveč poceni, da bi iz njo kdorkoli vrčeval. Večina Slovencev plača več za mobitel kot za električno energijo. Primeri dobre prakse v Ljubljani recimo so zamenjali svetilke z 250 W na 150 W in dosegajo iste nivoje osvetljenosti cest. Sijalke so bile prej ravno tako učinkovite kot sedaj, samo z boljšo optiko smo dosegali recimo 40% prihranke. Še primer iz Ljubljane, nove svetilke ne bleščijo, stare svetilke bleščijo. Potem pa konkretni projekti nekaterih slovenskih občin. Rdeči stolpci so poraba prej, zeleni poraba po rekonstrukciji. In povprečen prihranek v slovenskih občinah je bil 40%. Objekti za oglaševanje. Slovenija je evropski prvak v številu reklamnih panojev. To je grozno. Mi sploh ne vidimo, v kakšni packari pravzaprav živimo, to je še posebej vidno pač po noči. Edino Američani nekako čutijo, da je Slovenija nekako amerikanizirana, ne, ker smo kot Las Vegas. Tale pano na TR3, na trgu 3, ima priključno moč 40.000 W. En sam reklamni pano. No in za konec zadnji je pa nekak ocena možnosti prihrankov. V javni razsvetljavi lahko prihranimo nekak minus 45% lahko prihranimo. Prihranek vršne moči, prosim, to je vršna moč, to ni, ne, je 20 MW, približno 10 milijonov evrov je po ceni 0,1 evra na kilovatno uro, kolikor približno plačujemo. In pa negotovost ocene je 10%. Za javno razsvetljavo vemo zelo dobro. Objekti za oglaševanje 16 MW, ocena je manj zanesljiva, ker tega ne zna nihče prešteti, poleg tega se vsako uro povečujo. In pa zasebna razsvetljava raznih podjetij, zavodov in tako naprej nekako 10 MW, tudi ta ocena ni zelo točna, ker je ta nadzor zelo težko imeti. In pridemo nekako do 46 MW, vršne moči, se pravi ne zvečer, mislim zvečer, ne pa ob 3 zjutraj, ne, seveda. Lejte, to je samo primer dobre prakse za zunanjo razsvetljavo. Jaz sem prepričan, da so na področju notranje razsvetljave prihranki vsaj 2-krat ali pa celo 3-krat višji. Ena lepa slovenska beseda nam je decentralizirane, je dejansko razpršena proizvodnja, ne? Če hočemo uporabiti domačo besedo za to. Kaj vam danes povedal, dejansko predstavljam energijo in trajnostni razvoj, priložnost za soproizvodnjo električne energije in toplote, predstavljam stanje v Sloveniji, še par primerov dobre prakse, pa še potencial, ocenjeni potencial zdaj pri izdelavi nacionalnega energetskega programa, zaključek pa tudi odprt sem za razpravo na to temo. Na začetku moram najprej povedati, da dejansko tisto, kar vam bom predstavil in tudi če gre za razpršeno proizvodnjo, sploh če gre za soproizvodnjo električne energije in toplote, dejansko projekti soproizvodnje so komplementarni s projektom termoelektrarne Šoštanj blok 6. Dejansko mi nismo konkurence, jaz nočem, ne želim, da nekdo obremeni projekte soproizvodnje dejansko, da mi nasprotujemo termoelektrarni 6, oziroma da smo mi ta prava alternativa. Danes nismo, mogoče čez, ne vem, 40 let bomo alternativa. Dejansko to treba povedati. Mislim, da se vsi zavedamo, da je oskrba z energijo in pitno vodo osnovna in najtežja, največja težava človeštva. 5 ključnih je dosežnosti trajnostnega razvoja, globalna odgovornost, medgeneracijska pravičnost, integracija gospodarskih, družbenih in okoljskih ciljev, previdnostno načelo, ter načelo sodelovanja. Soproizvodnja električne energije in toplote je sestavni del trajnostnega razvoja, kar je zajela je dejansko vseh 5 ključnih razsežnosti trajnostnega razvoja. Stanje v Sloveniji. Soproizvodnja električne energije in toplote v Sloveniji ima že dolgo tradicijo. Tehnologija je prisotna v sistemih daljinskega ogrevanja in predelovalni industriji. Nažalost, v široki rabi tovrstni primeri so še vedno zelo, zelo redki. V Evropi se zadeva dogaja bistveno bolj hitro kot pri nas. Za občutek proizvodnja brez Tetola in Teša
v letu 2008 električna energija na pragu takšnih naprav, to so podatki statističnega urada, je bilo okrog 485 gigavatnih ur, toplote pa okrog 5850 terajoule toplote. V zadnjem desetletju, jaz to moram zelo jasno povedati, največ aktivnosti je bilo na področju daljinskega ogrevanja. To tudi pomeni, da je bila ustrezna politika spodbuda. Še vedno, nažalost, še vedno, ali na srečo, zato ker je to izziv za prihodnost, še vedno je veliki in neizkoriščeni potencijal na področju izboljšav v industrijskem sektorju. Tukaj je zdaj zagotovljeno tudi ustrezno podporno okolje, nova podporna schema, po mojem je kar dobra spodbuda za vsa industrijska podjetja, ki razmišljajo v to smer. Primeri dobre prakse iz Slovenije, mislim, da vsaka predstavitev na temu soproizvodnje mora biti afirmativna. Ne? In zato, in sploh, če gre za energetiko, zadeva mora biti afirmativna. Ne? S primeri dobre prakse, recimo eni mislijo, da soproizvodnje v turizmu dejansko nimamo, imamo Unijo DDD oziroma termo iz Reče, to je za njih reklama, plinski motor, 500 kW električnih investitorja sta Petrol pa Unijo. Recimo so proizvodnje na lesno biomaso, toplarna železniki. Tudi prve enote mikrosoproizvodnje so zabeležene v letu 2006. Tukaj gre recimo za osnovno šolo Zalog, Zavod za zdravstveno varstvo Celje, tudi zasebna hiša Arja Vas je tudi en lep primer dobre prakse soproizvodnje. Nekaj, kaj vas, mislim, zelo zanima, je dejansko, kakšne so projekcije za naprej. V našem referenčnem scenariju nove enote projekcija do leta 2030, dejansko novih dodanih bo okrog 236 MW. Na letni ravni pričakujemo, da bo to prineslo okrog 1,3 teravatne ure električne energije. Če gledamo moč, to pomeni dejansko, če zdaj pogledamo leto 2008, v letu 2008 smo imeli okrog 130 MW ur inštaliranih v primerih soproizvodnje toplote in električne energije, seveda brez teta in brez tetola in brez teša. Intenzivni scenarij, dejansko tukaj je projekcija malo višja, 406 MW in 2300 GW električne energije. Seveda moram poudariti, tehnični potencijal je še večji, ampak moramo delati razliko med tehničnim pa še ekonomsko sprejemljivim potencijalom. Zaključek, dejansko zelo jasno moram povedati, da je soproizvodnja električne energije in toplote najbolj učinkovit način pretvorbe energije in tukaj precej gre tudi na fosilne vire in na obnovljive vire. Tukaj je tudi recimo pomembna vloga regulatorja, dejansko pri prenovah, zdaj se recimo govori o veliko prenovi oziroma energetski sanaciji bolnišnica, dejansko tam bi morala biti praksa, da če gre prenova kotlovnice, prenova mora biti ali na soproizvodnju, ali na uporabo obnovljivih virov. Dejansko klasična prenova stari kotel na plin zamenjati z novim kotlom, bolj učinkovitim kotlom na zemeljski plin, po mojem, v 21. stoletju nima preveč smisla. Kaj nas čaka v prihodnosti? Zniževanje stroškov in povečanje konkurenčnosti, zniževanje emisij toplogrednih plinov, dejansko soproizvodnja bistveno prispeva tudi povečanju zanesljivosti oskrbe, zelo jasna usmeritev energetske politike Evropske unije je dejansko direktiva CHP. Jaz moram še enkrat ponoviti, soproizvodnja je pametna izbira, eni pravijo, da so izračuni komplicirani, da ne gre drugače, ali dejansko hitra ocena ekonomičnosti soproizvodnje na podlagi letnih podatkov o porabi toplote in porabi električne energije, cena goriva se da naredi. In kaj dejansko še pričakujemo, razvoj tehnologije bo prinesel dejansko, da se ta zadeva bo širila tudi na sektor gospodinstva. Jaz vam moram kot provokacijo pokazati, to ne gre za plinski bojler, to je enota soproizvodnje inštalirane nekje. Zdaj mogoče gospod Kopač, če bi malo razložil, pa tudi da bi mi lažje potem razumeli, kako se lahko te nove tehnologije morda sploh vključujejo v energetsko mrežo. Soproizvodna je
dejansko nekaj, kar bo vse bolj prisotno v naših domovih in v naši industriji. In temu se reče razpršeni viri ali decentralizirana proizvodna. Večkrat uporabljam to primerjavo, morda je kdo od vas že slišal. Nekoč pred 30 leti je obstajal par velikih računalnikov ne, na kakšnem ministrstvu za obrambo, na Novi Ljubljanski banki, na še kakšnem inštitutu. Drugi ljudje pa za računalniki niso imeli neposredne zveze. Danes ima vsak do svoj prenosni računalnik in vsak je vključen v internet, ne, torej v svetovni splet. In, se je samo po sebi umevno, ne, da informacijsko infrastrukturo pravzaprav sestavljajo vsak droben posamičen prenosni računalnik in seveda tudi veliki računalniki. In nekaj takega se bo zgodilo na področju energije, oziroma proizvodne električne energije. V prihodnje bomo imeli nekih velikih elektrarn, ki bodo proizvajali elektriko v glavnem samo še za industrijo, ne, in imeli bomo tisoče in tisoče drobnih elektrarnic, ki bodo vse povezane v omrežje in bo praktično nekoč vsaka hiša svoja mini elektrarna ali na način soproizvodnje, kot ga je tudi gospod Sučič pokazal, s plinom ali na način ali s pomočjo fotovoltaičnih panelov ali še na kakšen tretji način obstajajo tudi biomasne kogeneracije, ki so zelo enostavne in grejo v klet vsake hiše. No, in za vse to pa so potrebna tako imenovana pametna omrežja. Torej, prvič ojačitve omrežji, ker sedanja omrežja so narejena tako, da gre elektrika od velikih porabnikov k velikim potrošnikom. Tudi elektrozano je, na primer, velik potrošnik. Tisoče novih drobnih elektrarnic bo seveda zahtevalo povsem drugačno funkcioniranje omrežja. Tok bo tekel tudi v drugo smer, kot je zdaj. In vsaka taka mini elektrarnica ali pa vsako gospodinstvo rabi tako imenovani pametni števc. To je števc za dvosmerno komunikacijo, ki se ga da tudi daljinsko upravljati. No in vse to bo seveda zahtevalo ogromna vlaganja v, torej najprej bo treba zamenjati vse števce vseh slovenskih gospodinstvih in vsaki slovenski tovarni, ne? In seveda bo treba narediti mnogo investicij v ojačitev omrežja. Kaj še časovni okvir, kdaj bi država Slovenija to rada dosegla? Nek zelo, zelo grob predračun investicij samo v pametne števce je 150 milijonov evrov. Ne? Tega seveda slovenske elektrodistribucijska podjetja niso sposobna sfinancirati ne v 3 letih, ne v 5 letih, tudi v 15 letih težko, tako da bo to en postopen proces. Ne znam reči končne številke, pomembno pa je, da s tem čim prej začnemo. Mi bomo s tem začeli letos in to na način enotne tehnološke rešitve za celo Slovenijo. Ker se že pojavljajo želje, da bi imeli 5 različnih sistemov, torej 5 različnih elektrodistribucijskih podjetij in to smo zaenkrat uspeli ustaviti te apetite. Zakaj fotovoltaika? Tle lista je precej dolga, jaz mislim, da je vsem precej dobro poznana. Meni veseli, da so noter tudi besede, ki so bile zdaj v zadnjem času uporabljene, ne, se pravi ta razpršenost, o kateri smo zdaj nazadnje govorili. Še enkrat, ni tle nobene prioritete, kaj je pomembnejše, kaj ne. Jaz mislim, da vse te stvari so pomembne, mogoče indikativno, da je sončnega obsevanja na zemljo pride 8000-krat več, kot je potreb po energiji, ki bi iz tega nastala. Skratka, to je res en ogromen, enormen potencial. Ne bi pa šel mogoče skozi vse te elemente skozi, potrečeno so bolj kot ne podmanje. Trendi so definitivno na strani fotovoltaične industrije. Kaj prikazujejo te grafi? Dve se mi zdi zelo pomembni zadevi. Ena je, da se izkoristek celic in pa posledično tovrstnih modulov in sistemov izboljšuje. In na drugi strani, da cena pada. Pada zaradi nižje uporabe silice, če govorimo o tovrstnih celicah, in zaradi padanja cen silicija. Ne. Se pravi, trendi, ki govorijo v prid tej industriji.
še ena mogoče ilustracija, ki govori, ki je podkrepljena z zgodovinskimi dejstvi, a ne, tukaj imate 35-letno zgodovino, kaj se zgodi za stroški produkcije, ne, ki vsakič, ko se obsegi, podvojijo se strošek, v preteklih 35 letih je padel za 22%. Mogoče ilustracija tega, koliko hitro pada ta strošek v zadnji uri, odkar je gospod, mislim, da je gospod Novak govoril, kako stane 6000 evrov na kilovat, če sem si prav zapomnil, je ta cena padla vsaj za 50%, je že 3 ali celo manj. Tako da zelo hitro pade ta strošek. Toliko, mogoče v ilustraciji, kaj se dogaja za ta slika je dost indikativna. Mogoče kakšno minuto na njej. Na eni strani imate letno obsevanje in na spodnji, na X-osi imate ceno neke električne energije. Ne. Velikosti teh mehurčkov so pa neka ocenjena poraba po različnih državah. Katere države, katere regije so najbolj atraktivne? Tam, ki je visoka cena energije, ne pa, ki je visoka obsevanje. Ne. Se pravi, zgorna desna, ta modra, to je Italija, recimo. Ne. Ostalo so, vidite pač po legendi, katere države so. Ne. Kaj se bo dogajalo v prihodnje? V prihodnje bo cena elektrike sigurno rasla, na drugi strani bo pa investicijski strošek, kot smo že videli prej, dramatično padel. In ta točka preloma konkurenčnosti je na nekaterih državah, na nekaterih trgih, v Južni Italiji smo to že zdaj dosegli. To ni neka znanstvena fantastika, ki se bo zgodila čez 10, 20, 50 let, to se dogaja danes, tukaj in zdaj. Seveda, neki drugi trgi bojo to kasneje, ampak v neka ocena EU-ja je, da bo do leta 2020 80% trgov v EU dosega to točko preloma konkurenčnosti. Dve sporočili tega grafa, ki je pred nami. Ne. Ena je, da je, ki te govori od leta 98 do mislim, da zadnji podatek 2008. Ena je, da se stopne rasti inštaliranih fotovoltaičnih kapacitet povečujejo. Če smo imeli v prvih petih letih zadnje dekade, mogoče to stopno okrog 25% je zdaj to skoraj 40%. Spravi, ta stopna se povečuje. Druga zelo indikativna zadeva pa je, da Evropa prevzema pobudo v tem. Ne. Če vidite, v letu 98 je Evropa mogoče slaba desetina tega. Danes je Evropa dve tretjini tele inštalirane fotovoltaične moči. Precej indikativno. Nažalost je Slovenija daleč zadaj. Podatki, ki jih vidite, so za leto 2009 sicer neke ocene, ne? Ampak kar verjamemo, da kar držijo. In indikativni je mogoče zadnji stolpec. Ta neki procent, ki ga ima Slovenija v EU 27. Ne? Zdaj, če bi primerjali to z nekim deležem, ki bi nam pripadal ali pa ki bi bili zavezani, da ga izpolnimo, je to približno desetino tega. Ne. Mi imamo po prebivalstvu 0,4% prebivalstva v EU po GDP-u, bruto družbenem produktu pa nekaj 0,3%. Naša v letu 2009 inštalirana fotovoltaična moč je približno 0,04% po primerjavi za EU. Fotovoltaika, kot sem rekel, tukaj in zdaj, to ni več eksotika, pač pa je povsem mainstream energetski ver, jaz se oproščam turistom, ampak nisem najte slovenske besede. To ni jutri, pač pa danes, kot smo videli, in pa ne tam nekje, pač pa v Sloveniji, tukaj in zdaj, kot sem rekel. Okay. Je pa mogoče Dagmi prvi, ki je res zelo močno poudaril, da seveda tehnologija se strašno hitro spreminja in kot vidimo, tehnološki razvoj zadnjih 50 let je bil nekajkrat večji kot prejšnjih 50 let. In tukaj predvsem apeliramo na gospoda Kopača, da se to upošteva pri planiranju energetske rešitve za Slovenijo, da vse te tehnologije, o katerih se danes pogovarjamo, da so v začetni fazi bo v nekaj letih se dokazale kot mainstream. Ukvarjamo z rabo geotermalne energije že celih 10 let. V tem času smo izvajali projekte, oziroma jih še izvajamo, prišli smo pa do znanja
preko ljudi, ki se pa profesionalno s tem ukvarjajo, da je možno geotermalno energijo uporabljati in to v Sloveniji, v prekmurskem koncu, tudi za proizvodno električne energije. Dr. Peter Kral je tisti, ki je največ raziskal na tem področju naredil v svojem imenu, ko je delal doktorat v Nemčiji na tem področju in pa imenu Geološkega zavoda Republike Slovenije. Povedati moram, da so ugotovili, da v tem prekmu po tisti naših glavi, Kogoške, tam je možno postaviti neki elektarn s skupno močjo enaki kot je sedanja nuklearka oziroma nekje 600 MW redne proizvodne električne energije. Sporo potem napravljajo, danes obstoja eno manjše zasebno podjetje, ki se že 10 let trudi in dela papirologijo skupaj, da naredi projekt za proizvodno 100 MW električne energije. To je v kraju Črenšovci, da vam bo lažje predstava, ki je med Mursko Soboto in Paledo. Jaz upam, da bojo fantje uspel, ker zdaj čakajo dovolenje za izvedbo prve vrtine, seveda išijo tudi sofinanserje, moram tudi povedati. Ampak v glavnem, to, kar sem želel v kontekstu teža povedati, možnost je tudi pridobivanje oziroma proizvodne električne energije. Zato bi jaz tukaj javno pozval, da tisti, ki imate kontakt, jaz mislim, da je to interesantno za Dravske elektrarne, da namesto se lotevajo grad na Muri, da je probajo s tem projektom. Pa bo nekako enako količino proizvodne električne energije prinesel na slovenski trg, ki je okolju prijaznejša kot pa raba Muri. Drugo se pa to vam še povedam, mi se ukvarjamo za rabo geotermalne energije in tudi za individualno rabo, ker je možno geotermalno energijo uporabljati za obratovanje plotnih črpalk. Mi imamo v Sloveniji skončanih več kot 100 individualnih hiš, kjer so vsi potrebe vsakega objekta zadovoljene, da so potreba po toplotni, potreba po hlajenju in pa potreba po topli sanitarni vodi. Mi smo delali izračun za primerjavo, ampak če to, kar je obveznost naša, da ne bi zmanjšali naše emisije za 20% in povečali rabo obnovljivih virov za 20%. Ob statističnih podatkih na to pomeni, da moramo zamenjati v Sloveniji v 10 letih 92 tisoč objekti, ki bomo korišče zamenjati namesto plina ali olja, uporabiti geotermalno energijo. To pa ne pomeni v Sloveniji istočasno tudi 1000 delovnih mest strokov. To je podatek, upam, da mu koga se vlade pripriča, da so bolj resni vnoto tega in kako bi rekel prost pristopu, da nam pomagajo izpela naprej. Zdaj, vedno se pogovarjamo samo o energiji. Ne? Veliko manj se pogovarjamo o učinkoviti rabi energije. Vprašamo se pa, zakaj? Zakaj smo energetsko potratni? Uporabljamo človeku in okolju neprijazne materiale. Energetsko potratne in človeku okolju neprijazne. To je ključna zadeva in surovine seveda pravi. Odgovor, ki ga jaz poznam, pa ki ga tukaj okrog vsi vidimo, ne, pa se ga nekako v Sloveniji nočko zaveda, dejansko les. Človeku in okolju prijazen material, energetsko nepotraten, v katerem se skladišči CO2. Se pravi, celotni življenjski ciklus. Dokler uporabljamo les, je skladiščen CO2. Odgovor imamo pa tukaj. V zadnjih 15 letih smo se zarasli, ko jaz govorim tukaj v Sloveniji, za 15%, za 50%, prišli zdaj že na krepkih 60%. Les, tako da ga ni. Lesna industrija propada. In tukaj je odgovor. Tukaj je odgovor za učinkovito rabo energije. Besede nisem slišal okrog tega. Ne? In tule lahko mi ogromno naredimo. Kaj pa mi delamo? Izvažamo obnovljivo rodovino za 80 evrov po toni. Namesto da bi doma pridelali, pa bi izvažali izdelke, ki bi malo porabili, za nekaj tisoč evrov, tudi 10.000 evrov. Izdelke visoko dodatno vrednost.
kuki so dejansko zelo enostavni, učinkoviti odgovori. Pa ne bi na koncu se pogledali, da tukaj spogovarjamo milijarda spol. Da investiraš v eno resno predovano podjetje, z nekaj tisoč delov na mesto, pa ramo mi milijardo, dovolje, tudi 100 milijonov, krepko manj. Pa imamo dejansko nekaj tisoč delovnih mest. In to dobri delovnih mest, ne splačam za 6 evrov, pa tudi kaj več. Seveda, to ramo to dobre menedžerje. Tudi te imamo. Ne. Smo pa delali zdaj od zadnjih letih vse drugo, samo dejansko se nismo ukvarjali s svojim. Projekt CVS predlaga slovenske družbi je težek samo 10 milijard evrov v naslednjih letih, ne? Od tega zasebnega kapitala 8,5, ne? Pa grisovskega denarja 1 do 1,5, od države naše ramo pa samo poseben zakon. Ne? In tega, zdaj, če tega ni, potem prosite, smo mehko smešni, jaz se pač obveščam, da saj politiki v državnem zboru to zadevo jemljajo resno. Naprej. Tisti, ki se deklarirate za okoljevarstvene organizacije, pa ste v zadnjih desetletjih, in ste nikoli protestirali, ko so se naprej gradile termoelektrarne na fosilna goriva. Naprej mok. Pa še danes to forsirate naprej. Ja, pa še danes forsirate to naprej. Ne? Jaz nimam za okoljevarstvenike. Ker če so recimo v tem forumu klimatologi po zemlji. Rekli, da več kot 2 tone na prebivalca emisij ne sme biti, ker bo šla še temperatura za 1 pa 2 stopinje gor. Jaz si ne želim mojim otrokom, da bo šla temperatura še 1,2 gor. Tako bo je živel. Moj cilj je, da znižamo za 0,5 stopinje toploto energije, torej ozračja na zemlji. Tako da predlagam, da se zapre v najkrajšem času vse termocentrale na premog na svetu, ne samo pri nas. In jih se nam dovesti realno lahko samo z jedrsko energijo. Vi oporekate jedrski. Veste, pred 40 leti sem bil zraven, ko smo o tem politično odločili. Ne? Vi pravite, da je to napaka. To, kar zastopate, ustreza fosilnemu lobiju. Tistih državah, ki so v tej smeri šli, brez problemov, krasno živijo, bojo delali kot biznes te odlagališča visoko radioaktivnih odpadkov in tako dalje. No, tako vas prosim, jaz bi bil za to, da se resno o teh stvarih pogovarjamo. Recimo fotovoltaika. Ne? Jaz sem šel pač gledati, recimo če se nadomesti ta vsa energija, ki jo 5000 gigavatov proizvajajo danes termoelektrarne v Sloveniji, sedanja cena, kolikor mi za to plačamo, je 243 milijonov evrov za to elektriko po let. Potem, če bi delali ta program, ki jaz predlagam, je to 305 do 255 milijonov. Če bi šli na Markovičeve pumpe, je to 75 milijonov. Če se pa forsira to, kar vlada forsira, je pa to 1,872 milijonov evrov, bomo za isto količino plačali. Jaz sprašujem gospoda Kopača, odkot ta kapital. Z uredbo ste preprosto davke povišali, z uredbo, ne zakon. Če plačamo Slovenci za to energijo 500 milijonov evrov, bomo zdaj samo za fotovoltaiko plačali 70. Na nedozorelo tehnologijo, prostite, prevračamo na ramena slovenskih davkoplačevalcev in to je velik problem. Sicer pa bi jaz prosil, da tist, ki ga zanima ta alternativa, da se jo pogledate na gstanič.si, pa lepo sprosim, da se oglaste, skritizirate, rečete Stanič, zmotil si se. Jaz zaenkrat po tele debati nima kaj popravljati, veste. V svetu imamo ogromno ki pa dobilo tovornakov, delovni strojev, ki delajo na tekoča in plinasta goriva. In tisto, to njihovo porabo energije se da dokaj primerjati s porabo energije, z primarne energije za elektroenergetiko. Razvoj vsekakor kaže tehnične rešitve, se že kažejo
ni pa infrastrukture, da bo šli avtomobili, mobili, rečem vsem skupaj, na elektriko, bodi si za akumulatorske baterije, bodi se na vodik. Za oboje je treba imeti elektriko, ki mora biti poceni, jo treba ogromno imeti in mora biti na čisti način proizvedena. Kako je čisti, je druga stvar. To se pravi, da je utvara, če mislimo, da bo električna energija padala, mogoče vsa ali na osebo, ampak električna energija bo šla gor, ker je pač najbolj žlahtna, najbolj uporabna in če vse promet spravite na električno, gre to gor. Ne? To hočem reči kot prva stvar. Če govorimo o obnovljivih virih, sončna energija, fotovoltaika je pravzaprav neomejena, samo pošastno draga še zmeraj, pa nekaj treba vedeti. Fotovoltaika dela efektivno 1000 ur na leto, recimo Šoštanj bo delal 5000 pa več, nuklearka dela skoraj 8000 pa več, ker tisto, kar je manj, je samo remont ali kakšni nepredvideni izpadi ali vzdrževalni ukrepi. Ne? Biomase so nam prijazne, ker jih lahko pravzaprav kurimo takrat, ko želimo, moramo imeti pa suhe materiale, ampak so zelo omejeni. V Sloveniji rečemo je 60% gozdov, samo gozd je menda po definiciji vse, kar je večje kot 2 metra, to se pravi tiste ruševje v visokih hribih, pa zavarovani gozdovi, pa zaščiteno, pa ne vem kaj še, pa Triglavski park, to se pravi, vsega ne morete izkoristiti, potem mazik, kaj je tudi zelo težko dosegljivo in je drago izkoriščanje, to se pravi realna, če je podatek, da je 8 milijonov letni prirast, 5 milijonov se realno lahko izkorišča, v zadnjih 15 letih se je tam 2-3 milijone posekalo, ker je pač treba tudi imeti dovolj mehanizacije, pa delovne sile, pa denarja, da boš to skupaj zbral. K temu sem poiskal podatke še za vse tiste lesne odpadke iz industrije, pa pol iz poljedelstva, to se pravi koruzna slama, pšenična, vse to predstavljate si, da morate suho imeti in ko vse to skupaj seštejete, trd les, suh les, drevorede, to je zelo razprašeno in vprašanje, kdo bo to spravil skupaj na določeno mesto, kjer se bo pametno sežigalo. To se pravi, verjetno je to zelo zgorna meja, mogoče bi na računu še 20% manj, do drugih pa rekel, da je realno 30% manj in ves potencial je približno 11 teravatnih ur. Naslednjo sliko, prosim. Ne, naslednjo zdaj pa koliko je. Elektrike vse smo pač, ja bom zelo hiter, elektrike vse smo porabili približno za 13, vsega skupaj kaj porabimo je za 92, v tem je bio potencial 11, za geotermalno je vprašanje tehnologije, ker tisto, ker je nekdo pravil, kako bomo elektriko dobili, morate imeti 250 stopinj ali pa še več in je treba recimo 10.000 metrov globoke jaške delati, kar je tehnološko še malce vprašljivo, neki Švicari to močno reklamirajo, ne, za 1000 megavatov, pa da bo dosti cenej kot elektrarna, ne, zato je pri meni tukaj vprašaj. Pri malih elektrarnah se punta je za vsak potok, če ga hoče elektrarno postaviti, ne vemo, koliko še lahko male dajo, pač pa odpadke je treba sežgati, ne pa velikanske deponije delati in to na tačen način, da bo zrak šlo smrdeči plini, da ne bo škode in da bo odpadki, ko bo potem znosni, to se da na velikih napravah urediti, pri majhnih pa ne morete tega. Ne? In velike naprave po naravi so cenejši na enoto moči in na enoto kilovatne ure kot majhne. Tak to je treba vedeti. Veterne imamo majhne možnosti, ker so pač naravne zakonitosti, v gorskih hrbti so sposobni nekaj dajati, potem možeš se pa potegniti daljnovod ali pa kabel, pa spet kvarite naravo, pri tem fotovoltnih pa, ne, ja, sem rekel, tako je, pri fotovoltnih pa ne vem, koliko bo lahko, ker so drage. Prvo vprašanje, ne vem, bi ne slovil mogoče tukaj od politika, pa bi ne samo gospoda Kopača. A se je iz te zgodbe o TEŠ 6 politika kaj naučila? A se je naučila, da je treba zahtevati najprej alternative naravni scenarijev, pa potem alternative naravni projektov? Kajti, če imamo samo alternative naravni projektov, potem je ponavadi zadeva taka. Ali je optimirana na število že obstoječih zaposlenih, ali na dobavitelja, ali na posrednik, ali pa na neko koalicijo med njimi, malo kdaj pa na koristi dolgoplačevalcev oziroma narodne gospodarstva. To je prvo vprašanje. Kakšna, bom rekel, je lekcija tega, navezan potem, bom rekel, na drugo vprašanje. Gospodje, rad bi en zelo jasen odgovor. V te milijardo 100 je ušteto vse, tudi
nov hladilni stolp, tudi denoks naprava, tudi novo stikališče. Je to kompletna investicija ali je to samo blok plus razveplovalna naprava? In tretje vprašanje, glede na to, kako se je sedanji gospod minister, ne bivši gospod minister za gospodarstvo in bivši direktor holdinga, zdaj vsaj, ko izmedijo sledim, izgovarjate, da pravzaprav niste nič vedela, da je pogodba bila podpisana, pa da so zneski višji, ampak da ona dva pravzaprav nimate neke pravne odgovornosti za to. Kakšen mehanizem moramo mi nastaviti, da se ne bi zgodilo, da recimo gospod Meh čez dve ali pa tri leta pride pred slovenski parlament pa reče, oprostite, veste, parametri so se spremenili, bistveno spremenjene okoliščine so, rabimo mi nujno dokapitalizirati holding slovenske elektrarne zaradi investicije za 200 ali pa 300 milijonov evrov, v nasprotnem primeru nas bodo kupili tujci, ali bomo postali brez luči. Skratka, kako bomo dosegli, da bo politika, da bodo tisti, ki o teh zadevah, bom rekel, danes odločajo, nosili tudi tveganja, ne pa da kadar bodo koristi, bodo zraven, ko bodo pa tveganja, jih pa ne bo. Vsekakor je tole bila dobra šola, ne samo za politiko, tudi za holding slovenskih elektrarn in za TEŠ. Jaz sem prepričan, da ne bo to ostalo, rekel, čisto brez odmeva. Na vse zadnje ste vi danes opozorili, da je treba mrske konkretnega v predstavitvenih papirjih pravzaprav popraviti. Ampak mi, problem je res ta, no, da se v Sloveniji energetska politika zmeri, pa ne zaradi širše javnosti, ampak zaradi energetskega sveta samega, torej zaradi energetikov, gibala predvsem o, ali pa je bila ena samo prerekanje o objektih. Ne. V enem članku sem zapisal, da je ves čas po drugi svetovni vojni. Ne. Pravzaprav slovensko elektroenergetiko zaznamujejo boji med različnimi, lahko rečemo, kar lobi. Pri čemer seveda vsak zagovarja svoj projekt in angažira, torej direktor dotične elektrarne, angažira poslance, novinarje svojega okolja, neko lokalno okolje in potem hvalijo svoj projekt, pa zmerjajo in žalijo oni drugi projekt. Ne. In to je preglasilo vse druge razprave, razprave o scenarijih predvsem, ki so bolj kompleksne, tako da se pravzaprav kregamo samo o tem, ali bo blok 6, ali bo nuklearka 2, ali ne vem, dobro, zdaj mariborski konc je zadnje čase malo bolj tiho, ampak razprave so bile počasih zelo žolčne, tudi še z kakšnega drugega konca, ne samo iz Posavja, pa iz Šaleške doline. No, kakorkoli, zdaj pripravljamo nacionalni energetski program, šel bo v široko javno razpravo, ta ima noter tudi scenarije. Jaz upam, srčno upam, da bo to začetek enega novega načina diskusije tudi z zainteresirano javnostjo. Čisto izogance temu navijaštvu, ki potem pripelje tudi do tovrstnih slabih občutij, se pa po mojem tudi prihodnje žal ne bo v celoti dalo. Projekt in investicijsko vrednost 1,1 milijarde milijonov evrov je dejansko šteto vse, tako glavno tehnološko oprema, hladilni stolp, denoks naprave, potem še zbirališče, amonijaka in tako naprej, vse odpadne jame potrebne za ekologijo. Dejansko samo stikališče pa ni všteto ta projekt. Maksimalna vrednost stikališča je mogoče 1%, če gremo v najboljšo GIS izvedbo, vendar ocenjujemo, da tega ne bo potrebno, kajti izvedli bomo odvod energije iz bloka 6 preko obstoječega 400 kV daljnovoda. Tako da tudi omrežje z lokacije Šoštanja proti podlogu ni potrebno prenavljati, jasno, zaželene prenove so, kar je stvar Elesa, vendar to ni pogoj, da bi lahko energijo transportirali do podloga. Kajti, kot sem že ves čas danes govoril, enaka količina energije bo izhajala iz Šoštanja, če danes transportiramo 3500 gigavatnih ur na leto brez problema do podloga, bo iz bloka 6 to še enako šlo,
tako da ta naš daljnovodni problem na lokaciji Šoštanja ga ni. Slovenski elektroenergetski sistem ima v svoji dolgoročne prihodnosti namen spremembe oziroma posodobljene sistema, tako da 220 kV sistem bo prešel samo na 400 kV sistem. In Šoštanja pa imamo, mislim, da 7 daljnovodov 110 kV sistema, blok 4 naveza na 220 in blok 5 na 440. Tako da jasno, želja tudi nas je, da dobimo 400 kV daljnovod iz tega 200 in potem bo lokacija Šoštanja dvakrat zanesljiva. Kot podatek pa lahko rečem, da od leta 77 do danes 400 kV daljnovod je dolžina 17 km, je bilo izpada vsega skupaj 12 minut. Dobro, jaz ne vem, če je bilo to vprašanje ravno za mene, ker gre o tem, kaj so vedeli nekateri, ki so bili pred mano v holdingu ali pa na ministrstvu. Brez dvoma pa moram reči, da se vsi v HSE-ju, kakor tudi v Tešu, zavedamo odgovornosti. Jaz, ko sem prišel, sem vedel, da je to izjemno zahteven projekt. Zaradi tega smo tudi podpisali pogodbo o nadzoru te investicije, se pravi o aktivnem nadzoru, in mi naprvno smo spremljali investicije, ampak dejansko bomo preko tega spremljali tudi stroške vzdrževanja. Ker vsi, ki delamo v podjetjih, vemo, da je ta meja med vzdrževanjem investicije izjemno rahla, bom rekel, tudi zabrisana. Mi imamo to ekipo na holdingu, tudi izjemno močna projektna ekipa, ki vodi projekt strokovna, je v Tešu in jaz vam moram reči, da bomo naredili vse, da projekt izpeljamo, kot je zastavljeno.